Kaj te motivira, recimo, v življenju ali pa nasploh ali pa v tem biznisu? Zakaj ustrajaš? Ker imaš tudi druge stvari, ne, ne samo agencijo, ampak kljub vsemu. Ma zato, eni pravijo, zato, ker sem dvojček, da obožujem komunikacijo. Ne? In dejansko, zdaj, ne glede na to, da sem dvojček ali nisem, ne, obožujem komunikacijo in zelo rad natančno komuniciram. Sovražim zblojeno komunikacijo, torej nenatančna sporočila. Čeprav se mnogokrat zatečemo tudi v teh, ne, se natančno sporočilo ni tako enostavno narediti. Ne. Ampak to... Mogoče še na recept, recimo za nekega podjetnika, ki že ima neke materiale, ne, ima spletno stran, že nekaj sporoča, kako bi lahko na najboljši način ugotovil sam, recimo za enkrat brez tvoje pomoči, ali je na pravi poti ali ne. Kako testirati, ne, kako ugotoviti, ali tisto, kar sporočam, pa ne bo to od headline, ali oglasa, od same vizualne podobe, recimo, ne vem, od spletne strani, kako ugotoviti, ali je na pravi poti, ali se sploh to da? Da se, kako ne. Kot prvo ne smeš zanemariti svoj notranji glas, ne. Se pravi, zaupaj podzavesti, kmečki pa... Ne čisto, ampak... Prva stvar, ki je pri komunikaciji, ki je nujno potrebna, je, da si predstavljam, da si vizualiziram množico, katero nagovarjam. Brez vizualizacije množice govorimo o steni. Ne? In če govorimo o steni, se ne moremo uživeti in ne znamo povedati pravilno isto vsebino, ki bi drugače povedali. Imaš v bistvu podoben trik, kot ga jaz opravljam, ko pišem recimo prodajna pisma. Ne? Jaz si predstavljam na drugi strani stranko in ko pišem, na nek način gre za dialog med mano in nekom, ki je na drugi strani. Prav poskušam se pogovarjati. Ne? Zdaj je samo vprašanje, če sem si stranko na drugi strani predstavljal pravilno. Ja, zapravo, takšna, kot je v resnici. Če znam se zliti to stranko, se res postavljati. To je res velik ključ. Jaz verjamem, mogoče bom bolj slikovito to prikazal, da vsak človek v sebi nosi en tak mini software zelo impulzivne spremembe načina govora. Ne? En primer, kadar se pogovarjaš s svojim otrokom, avtomatično začneš nekaj frca v pace, pa, ne? Na njegov jezik prešalteš. To, ja. Pozabiš tudi na pravilno slovenščino, na vse. Ja. Pomembno ti je, da mu nekaj dopoveš in zato se ti fučka, kako se kaj koli govori, ampak hočeš mu dopovedati na stvar. Isto se ti zdi pomembno, kadar se z mamo pogovarjaš. Da ne kovneš, pa da ne to, pa da si malo bolj, da vdiši, ne? Tako, ali pa recimo, poznam kar neki ljudi, ki sicer kadijo, ne, ampak pred starši, ne, ja, čeprav so že 65 let tako stari, ne, ampak to je to, bravo, ne, se pravi, ja. Če te policaj ustavi, ja. Ne, pa nisi vezan, je takoj si malo bolj, če si normalen, tako, če hočeš izogniti priznaš kazni, napako, prosti, ne. Takoj nek drug softver se vklopi v glavo za pogovor z policajem, ne. In tako naprej. Torej, ta mini software imamo vsi ugrajeno v glavi, problem je samo, da si ne znamo točno predstaviti komu, zares, koga nagovarjamo. Ne? In včasih tudi ne vemo, kaj bi povedali. Niti. Ne, če nimaš dobrega izgovora za policaja, te bo kaznoval. In tako to je isto. Zgodbico moraš imeti vnaprej pripravljeno. Ja. Ali pa vemo, no, to je recimo ena od skrivnosti. Ne? In v bistvu dovolj, če se res tega držiš. Jaz vidim še en problem. Ne? Nekateri recimo, ko pridejo k meni, znajo vse povedati. Ko poskušajo to zapisati, je pa čisto druga stvar, se pravi. V nekem sproščenem pogovoru se to tudi na nek način naloga svetovalcev ali pa agencine. Čim več specifičnih vprašanj postavi stranki, ugotoviš, kaj si misli, potem pa iz tega nekaj narediš. Ne? In večino stvari tak zveš od stranke ali pa od naročnika. Sem niti ne zavedajo, da vas že vse vedo. Ne? Tako da... Ja, mnogi naročniki operirajo z enim kupom znanja, ki so njim vsakodnevni. Ne? Res toliko vsakodnevni, da se jim ne zdi niti potrebno na glas govoriti. Ne? Ampak to je tipična zanka notranjega pogleda. Meni, njegova znanja, vsakodnevne rešitve so mi pa španska vas. Ne? In jih je treba znati iz njega ven potegniti, ne? In detektirati na nek način. Ne? To pa je malo en proces zahteva. To je anekdota. Drayton Bird, guru direktnega marketinga, eden od drugih predavatelj ga je vprašal, recimo, je rekel, te stvari o prodaji, ki jaz predavam, ne, pa meni se zdi to tako enostavno. Ne? In Drayton mu je rekel,
Ja, če bi se tudi vsem ostalim zdelo to tako enostavno, kot je tebi, potem ti ne bi na tem služil. Ne? Se pravi, da dejansko, in jaz vidim mnogokrat podjetniki, ki recimo nekaj proizvajajo, neki izdelek, ne? Njim se zdi seveda vse enostavno pa očitno. Vsaka lastnost tega izdelka se mu ne zdi omembe vredna. Ne? In v bistvu se pa skriva lahko v eni podrobnosti cela marketinška kampanja, ki jo lahko odkrije nekdo, ki zna prisluhniti strankam. Tako da. Kaj si želiš, da te še kaj vprašam? Ker te nisem mogoče še kakšna zadnja modrost za konec. Jasno, seveda bova vsem poslušalcem, mojim naročnikom, ti si tudi naročnik na Korak pred konkurenco, svetovala, da si ogledajo spletno stran podjetja Arih. Tam je veliko zanimivih informacij. Mogoče spustijo kakšno povpraševanje. Ja, pa da preverijo, kako se v resnici odzivate. Ne? Se pravi, to je recimo že en dober test, ker je pa tudi veliko, če ne drugega, zabavnih stvari. Igor Arih šel v filmčki, že to je vredno ogleda. Mogoče še zadnja stvar, kaj te nisem vprašal, ali pa te običajno sprašujem, bi želel še povedati. Ker približno se predstavljaš moje naročnike, ne? Se pravi, je en velik spektr. Jaz bi rekel naročnikom tvojim, bolj tudi na svet bi dal, ne? Pa to sem sicer že enkrat rekel za tem intervju, ampak mogoče je bilo preveč nehitro. Ponavljanje deluje. Ponavljanje deluje. Za ponavljanje je recimo en lep radijski oglas, ne? Ki zveni, ki gre tako, ne? Sit. Good dog. Bravo, Igor, hvala. Hvala tebi za povabilo.